Da bi prišla ljubezen v to hišo, se mi zdi prav malo verjetno. Hermokrat, Leontini, naži so v svoji razumnosti tako neotesani z njo. Da je prav hudo. Zato pa se je gospa odločila, da se preobleče. Vidite torej, da ni zadaj nobene zle misli. Pardi. Težko. Bi se spomnili česa pametnejšega. Ste se pač na vsem lepom oneli za Žisa, pa kaj? Vsak si vzame, kar si more. S prijateljskimi nameni prihaja. Prijatelj vsakomor, ni prijatelj nikomor. Rad bi se poklonil gospodu Hermokratu. In govoril z njim. Oproščam se vam, gospod, za robat sprejem. In tudi Hermokrat se vam upravičil, vse vam je na zunaj videti, da vam dolgujemo spoštovanje. Če bi mi zunanjost, ki jo omenjate, naklonila vašo dobrohotnost, bi mi ne mogla napraviti bolj neprecenljivost. Moja naklonjenost preveličujete, gospod, a kakršno želje mi na voljo. In čeprav se poznava komaj trenutek dva, vam zagotavljam, da je na tak način ne bi mogel občutiti do nikogar drugega. Vas lahko vprašam, komu izražam svoje prijateljstvo? Nikomu, ki bi vam ga nad vse rad prisegal za več. Kako ste se odločili v zvezi s Fosjonom? Toliko spoštovanje do vas mi je izkazal, toliko dobrega o vas govoril, da sem mu obljubila, da... Besedo sem mu dala, kratek čas bo tu in res ni potreba, da bi se prerekala v tem. Ja. Če ste mu vi obljubili, naj ostane kolikor hoče, sestra. Zahvaljujem se vam, brat moj. In Fosjon bo veselja Žisu, ki živi v samoti, kakršno se včasih njegovim letom upira. Vsakršnim letom. Včasih. Ja, tudi sama se dosti krat dolgočasil. Ja, kdo vendar se ne bi dolgočasil? Ko človek sklene, da se omakne na samo, ne ve, kaj dela. Prav res, ne ve. Sicer pa na srečo si človek lahko premisli. Ja, na srečo res. Moški vaš klet bo povsod dobrodošel. Ja, in vi, ki ste tako ljubki, prav tako. Torej ne boste usupli, če vam povem, da imam nekaj v misli. Ne. Ne, zmeraj me je čudilo, da še ne mislite na nič podobnega. Zakaj pa vi niste enakih misli? Ja, mogoče še bom. Zelo bi bila vesela. Hermokrat, nismo bolj modra, nismo kot bogovi, ki so osnovali zakonski stan. Fosjon! Ročena je! Naj mi se drej po vsak čas kon. Da, zahvaljam, bodi bog. Zdaj sem sama svoj gospodar in za zmeri se bova združila. A ne bi ga bolje, da ne greva skupaj, da odidem prva in vas počakam v mestu? Prav imate. Kar pojdite. Ja, kar pojdite. Takoj grem, Fosjon, ampak čim prej prijedite za menoj. Čim prej odidite. Ja. Samo vi na vsem svetu ste me lahko pripravili do tega. Kar počnem, Fosjon? Kar počnete je brezgrajno in ničesar ne tvegate. O, kako ljuba mi je vaša korečnost. Meni pa bi bilo ljubo, ko bi bili tudi vi bolj uneti. Vaše obotavljanje ne umtim mi jemlje potrpljenje. Bi mi tista, ki jo ljubim, podala roko. Tu je moja. Na vas se človek res ne more zanesti. Ja, oprostite, to razburjenje človeku, čigar srce je obetalo, da bo bolj trdno. Vaše srce je na moc spremenljivo, Hermokrat. Ja, ja, a kaj se hoče? No, odidite že vendar. Zakaj? Ne marate, da bi se tukaj poročili? Takle vzdih ne bo ničesar rešil, vas pazi.